Televizije Slovenija. Vladna koalicija je v parlamentarni postopek vložila predlog, s katerim bi preoblikovala dopolnilno zdravstveno zavarovanje v prispevek in ga prenesla v obvezno. V studio prihajata ministrica zdravja Danijel Bešič Loredan in Maja Krumberger iz Zavarovalniškega združenja. Avstrija Dober večer. Vladna koalicija je presenetila z odločitvijo, da bo dopolnilno zdravstveno zavarovanje ukinila oziroma ga bo kot prispevek v višini 35 evrov prenesla zasebnih zavarovalnic na Zavod za zdravstveno zavarovanje. Predlog, s katerim vlada odgovarja na napoved visoke podražitve dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, je poslanska skupina Gibanja Svoboda zjutraj vložila v parlamentarni postopek. Poglejmo podrobnosti. Odmevna ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, vsaj za zdaj, to še ni. Je pa, pravijo v Gibanju Svoboda, kjer so pohiteli z vložitvijo zakona, prvi korak na tej poti, spodbujen z napovedjo zavarovalnice Generali o podražitvi premije. 95% državljank in državljanov plačuje to dopolnilno zavarovanje danes. Plačujejo ga na nivoju 35 evrov. Za nikogar od njih se ne bo spremenilo nič. Razen, da bojo privarčevali na letnem nivoju 120 evrov vsak. Denar, ki ga danes s položnico nakazujemo na eno od 3 zavarovalnic, se bo po 1. septembru stekal na račun Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Ne več kot premija, temveč kot obvezen zdravstveni prispevek. Enako visok bo za vse, 35 evrov, plačevali pa ga bodo vsi, ki plačujejo prispevke za obvezno zdravstveno zavarovanje. Zaposleni ga bo, tako kot denimo obrok posojila, pri plači odtegnil delodajalec. Prvi cilj je, preprečili bomo podražitve. Nobenih podražitev več. In drugi cilj je, ne bo več nobenih privatnih dobičkov iz naslova zdravstvenih zavarovanj. Predlog zakona temelji na rešitvah, ki jih je zasnovala že Šarčeva vlada in se ob tej čeri tudi razletela zaradi spora med finančnim in zdravstvenim ministrom. Zdaj je, pravijo, drugače. Absolutno sva z ministrom za zdravje 100% usklajena. Zamrznitev najprej premij in nato prispevka na letni ravni pomeni 180 milijonov evrov prihranka za plačnike. Če bi zaradi tega Zavod za zdravstveno zavarovanje utrpel izgubo, jo bo pokril proračun. Sredstva bodo zagotovljena do konca prihodnjega leta. V tem času pa želi vlada najti stabilen in pravičnejši, morda progresiven vir financiranja. Prvi odzivi na predstavljene rešitve so zadržani. Vzajemni, ki pobere največ premij, pravijo, posledice bodo, a ne usodne. Ne, to pa ne pomeni zaprtje. Niti slučajno. To je politična odločitev, mi bomo pač, če se bomo pač tako odločili, izvajali. ZZZS, ki so ga tudi oni identificirali kot problem v slovenskem zdravstvu, sedaj dajejo še dodaten denar v ZZZS. Pa je kritična opozicija, saj da vlada le preklada denar iz enega v drugi žep. No in v studiu pozdravljam gosta, ministra za zdravje Danijela Bešiča Loredana in direktorico Zavarovalnega združenja Maja Krumberger. Dober večer objema, hvala, ker ste prišla, gremo k vam. Morda začnemo na koncu tega prispevka. Kar nekaj kritik smo že slišali, rokohitrsko, nepremišljeno, samo iz enega žepa v drug prelaganje. Lahko pojasnite to odločitev? To zelo nepričakovana odločitev. Ja, je nepričakovana, ni pa rokohitrska in je odziv na nekaj, kar je za nas nesprejemljivo. Torej, mi smo danes v situaciji, ker je dopolnilno zdravstveno zavarovanje izenačeno s kasknim zavarovanjem za avto. To je seveda nesprejemljivo. Mi danes vemo, da se dopolnilno zdravstveno zavarovanje je temeljni del plačevanja obveznega zdravstvenega zavarovanja in javnega zdravstva in kar tako zvečati premijo za 30% iz 35 na 45, pa morda jeseni celo na 55, ker so se stroški dvignili brez komunikacije, brez nič, je nesprejemljivo. Mi smo morali odreagirati, ocenili smo, da smo na točki nič, presekali gordijski vozu, zadevo vrnili v javni sistem, v ZZZS, premija se dolgoročno ne bo nič večala, tudi z uredbo vlado bomo zamejili do uveljavitve zakona premijo na
35 evrov in to je tisto, kar lahko vlada naredi. Kar je ključno je, da gre za poslanski zakon, da smo mandat, ki so nam ga dali ljudje na volitvah, upravičili, prevzeli odgovornost in jo bomo izpeljali. Izpeljali jo bomo skupaj, odgovorno kot koalicija, enotno in tukaj danes smo. No, in to ste danes tudi govorili na enotnosti koalicije, ker vemo, da je bil problem v minulih 10 letih, so vlade padale zaradi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. A imam konkretno vprašanje za zavarovance. Kaj se bo spremenilo, če se bo spremenilo in kaj bo s temi 5% ljudi, ki ne plačujejo dopolnilnega zavarovanja? Torej, za vse nas se ne spremeni nič. Premija bo ostala na 35 evrih od našega neto zneska, ki ga dobimo. Zdaj smo plačali položnico, se bo to trgalo direktno na ZZZS. Za isto ceno bomo za leto in pol dobili isto storitev, kljub temu, da se zdravstveni sistem drži. Je pa res, upeljali smo obvezni zdravstveni prispevek, ki bo veljal za vse. Torej, tudi tistih 5%, ki danes ne plačuje, bodo prispevali. Zakaj? Ker je zdravstvo od vseh. In tudi to moramo potem v luči iskanja stabilnega financiranja zdravstvenega sistema nasloviti. Imamo časa dobro leto dni, ko bomo dobili vse podatke, ko bomo pravzaprav stisnili vse, kar lahko iz sistema ven, se bomo mogli s konsenzom družbe odločiti, kako bomo naš zdravstveni sistem dolgoročno financirali, ob dejstvu, da bo bistveno dražji kot je danes. In vse to vprašanje, ki so vam že danes zastavili, ali bo progresivno, se pravi, bodo bogatejši plačevali več in tako naprej, vse to bo odgovarjal ta novi sistem, o katerem govorite. No? Gremo na zavarovalnice. Imeli ste sestanek v petek z ministrom, očitno neuspešen. Zakaj zavarovalnice tukaj niso popustile in je prišlo do napovedi tako velikih podražitev? Zdaj tako, mi smo sestanek pri ministru razumeli kot prvi korak do iskanja rešitve. Ne? In bil je tudi sklican sestanek za jutri zjutraj, ki ga je minister danes zjutraj odpovedal. Zavarovalnice so v tem času prehodnega obdobja enega tedna iskale rešitev in smo tudi imeli pripravljeno rešitev z izračuni, ki bi jo jutri predstavili ministru, na način, da bi se premija ohranila na nivoju 35 evrov. In sicer tako, da bi se znižala doplačila, za kar ni potrebna zakonska sprememba. Zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju določa razpone doplačil in v bistvu spremeni se lahko doplačilo v bistvu sklepom Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Ne? Spravi, Smo bili pripravljeni na to rešitev in ta rešitev bi po našem mnenju vladi, predlagatelju, Stranka Svoboda, kdorkoli to že, ampak jaz razumem, da vlada po današnji konferenci to podpira, ne, bi dala čas, da bi se mogoče našla majčkeno boljša rešitev, ker jaz nisem prepričana, če je ta rešitev, ki je danes vložena proceduralno v parlamentu, dobra rešitev. Zakaj niste prepričani? Zdaj tako, zakon je bil objavljen, sicer vložen od sinoči, ampak objavljen je bil šele v času tiskovne konference. Nismo še natančno prebrali, ampak obstajajo majčkene pomanjkljivosti. Ne? Dejansko se ukinja dopolnilno zdravstveno zavarovanje, to ni preoblikovanje. Čeprav velikokrat ljudje govorijo, da je obvezno, ker se jih veliko zavaruje, to ni obvezno, je prostovoljno. In to prostovoljno dopolnilno zdravstveno zavarovanje se bo preoblikovalo v javno dajatev, se pravi obdavčitev. Ne? Kar pomeni, da bo ena in ista stvar obdavčena dvakrat. Ker jaz mislim, v nasprotju z našim pravnim redom oziroma obstaja neka sodba Ustavnega sodišča, ki to izrecno prepoveduje. Ne? Zakon tudi privede do posega v premoženje ene od družb. Tako da jaz mislim, da je tam še velik napad. Govorite o vzajemni, ne? Ta vzajemna, Bo minister odgovoril, ne? Ja, zakon je zdaj po rednem postopku. Če so in obstajajo take stvari, bomo v rednem postopku odpravili, ampak nekaj je ključno. Torej, mi na sestanku v petek je ena od zavarovalnic tako jasno dala vedeti, da s 1.5. premijo dvigne za vsako ceno, ker so lastniki rekli, da druge poti ni, ker ta produkt dela zgubo. Ostali dve sta rekli, da morda do 1. septembra lahko zdržita in to je za vlado nesprejemljivo. Mi smo morali odreagirati, odreagirali smo in skupaj bomo odgovornost sprejeli za to, kar smo danes naredili. In prvič v zgodovini smo pri temu enotni, zadevo bomo pripeljali do konca. Če želite, se bomo vrnili v leto 1993, torej v temelje, zakaj smo vzpostavili dopolnilno zdravstveno zavarovanje, ki da, v osnovi je prostovoljno, ampak vsi dobro vemo, da vsa ta leta
95% ljudi to plačuje in je eden od stabilnih temeljev financiranja javnega zdravstvenega sistema. In je nedopustno, da je to za zavarovalnico produkt enak, kot je kasko zavarovanje za avto. Komentar na to pa tudi na dejstvo, da zdaj zakon je vložen, ne? Zdaj bo tekel parlamentarni postopek, kaj to pomeni za vas, boste poskušali spremeniti ta zakon, boste sodelovali v postopku? Mi bomo seveda, bilo bi neodgovorno, če ne bi sodelovali, ne? Ampak bi pa mogoče omenila še eno stvar. Tudi produkt, ki ga uvaja zakon, se pravi obvezna dejavnost, bo prinašal izgubo, kar je v bistvu danes bilo potrjeno na tiskovni konferenci, kjer zakon predvideva proračunsko varovalko. Vlada ocenjuje oziroma predlagatelj, da je bila ta proračunska varovalka do konca leta v višini 180 milijonov, po naši ceni to 200 milijonov evrov. To bo dejansko moral proračun pokriti in proračun bo to moral vzeti iz nekih drugih virov. Zavarovalnice teh virov nimajo. Mi nimamo Dedka Mraza, ki nam odpre blagajno, tudi natiskamo denarja, ne? Ampak smo omejeni v prihodkih in omejeni v kapitalu. Zavarovalnice skupaj nimajo 200 milijonov kapitalov alociranih na tej vrsti posla. Tako da to je treba vedeti, ne? Jaz verjamem, da bo letos proračun to z lahkoto pokril, ker je pač taka situacija, ampak bi se zelo vprašala, kaj bo po naslednjem letu. Samo ta še odgovor na kratko. Sicer je minister finančni danes rekel, da s tem nima težav, ne? Vemo, da v preteklosti je finančni minister zaradi teh vprašanj že odstopil. Kolikšna bo ta luknja, kako jo bomo pokrili? Glejte, luknjo bomo videli, kako se bodo stroški v zdravstvu dražili. Danes je tudi ZZZS v svojih prvih izračunih povedal, da ni prišlo do 35% povišanja stroškov v celem zdravstvenem sistemu. Dejstvo je, da imamo v sistemu neki rezerv, absentizem in tako naprej. Poiskali bomo rezerve in to luknjo seveda zmanjšali. Ampak ključno je nekaj. Mi danes to vračamo v javno zdravstveno blagajno, režijske stroške zmanjšujemo, imamo natančen vpogled, kaj se plačuje, imamo pa vse skupaj v obveznem zdravstvenem zavarovanju. Ne imamo več 20, 80, 30, 70, vse bo 100%, država prevzame odgovornost in to je ključ in s temi podatki lahko verodostojno v roku enega leta postavimo stabilen sistem financiranja zdravstvenega sistema, ki bo veljal od 1.1.25 dalje s konsenzom družbe in ljudi. Velik zalogaj, morda še kaj dodate za konec? Vas je prepričal minister? Dodala bi samo eno stvar. Mi v resnici ne nasprotujemo ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja ali pa preoblikovanju, bi si pa želeli to delati z roko v roki. Dobro. Čas morda še bo za to, ne? Pravite, da se novi sistem še ne bo postavljal, pa bomo takrat videli, kako bo. Najlepša hvala za ta prva pojasnila. Nekaj vprašanj še ostalo brez odgovora. Naslednjič. Hvala lepa. Hvala. Avstrija namerava kot